všeč, da me tepejo. Ni mi všeč, da me žalijo. Ni mi všeč, da mi drugi otroci govorijo, kako si grdo oblečena. Ne maram, ko me nadlegujejo, tako v realnem življenju kot na spletu. Meni ni všeč, kadar me recimo povlečejo in jim stokrat rečem ne. To me v bistvu najbolj moti. Ko mi drugi jemljajo pravice, sem kdaj zmeden. Takrat se počutim žalosten. Nemočno se počutim. Na osnovni šoli Ivana Cankarja na Vrhniki smo mnenja, da je zelo pomembno, da se otroci, ki šolo obiskujejo, v njej počutijo tudi varni. Zato smo se že leta 2011 odločili, da začnemo s programom, ki se nam je zdel zelo primeren za ta namen. Otroke poučuje, kaj lahko storijo, da zaščitijo svoje pravice in, kar je še mogoče bolj pomembno, kako lahko prispevajo k temu, da zaščitijo tudi pravice svojih prijateljev, sošolcev in ostalih obiskovalcev šole. S tem, da se lotevamo vrstniškega nasilja, ki se dogaja v šoli, pogovarjamo se tudi o nasilju na spletu, pogovarjamo se o zlorabah in seveda o načinih, kako lahko to preprečimo, oziroma če se že zgodi, kaj lahko takrat storimo, kdo nam bo pomagal. Poglejte, danes sva z Ado v šolo prinesli zemljevid. Tole je en tak splošen zemljevid vsake šole, ni natančno. So pa na njem prostori, ki jih ima vsaka šola, tudi naša. Vaša naloga zdaj pa bo, da vsak zase zelo, zelo dobro premisli, kje v teh prostorih ali pa zunaj se počuti zares varno. Olka, živo, Jure. Kaj imaš dobro žogo? Ja, imam novo žogo. A se gleda pa da, ja? Jaz ti podam tebi, pa daš nazaj. Ej, Jure, vrni mi žogo. Ni šans. To je zdaj moja žoga. Nehej, nimaš mi pravice vzeti žoge. A ne, Zala, povej mu. Ja, nimaš pravice vzeti žoge. A ja, dej, froci, zgubite se. Ne, nehej, nimaš me pravice zmerjati. A ne, da mi nima pravice zmerjati, pa dej. Ja, to mi. A ja? Smej zmerjati. Ja, in če ne boš vrnil žogo, bomo šli povedati. Ela, komu bomo šli povedati? Ravnateljici. A ja, vi me boste povedali. Na, to trapasto žogo, itak sem se sam zafrkaval. Joj. Ok, zdaj gremo po vrsti. Otroke začnemo že zgodaj, že v drugem razredu učiti, da je ne varna in močna beseda in da jo uporabijo takrat, ko so se znajdejo za njih res ogrožujočih situacijah. Se pravi, če jim kdo oduzame pravice, da se počutijo ogroženi, da se počutijo neprijetno, da čutijo, da se jim bo nekaj hudega zgodilo, takrat imajo pravico reči ne, ker je to res zelo varna in močna beseda. Nam kdo oduzame pravice, da smo varni, močni in svobodni, imamo pravico reči ne. Mi bez nejo bova šli okrog in bova hotli nekaj od vas, vi boste pa odločno v oči pogledaš in rečeš ne. Lina, daj mi zapisnite. Ne, nehaj, stop, to mi ni všeč. Maš pa tudi to uro, daj. Stop, nehaj, to mi ni všeč. Kaj imaš v žepu? Mi imamo tri posebne pravice, pravijo in varni, močni in svobodni, varni. Program je z vidika mojega dela absolutno dobrodošel, uporaben, zelo na en način predstavlja tudi en del orodja, ki ga pri svojem delu uporabljam. Zato, ker na en način otrokom že ponudi besede, pridajo že vedo, o čem govorimo. Zelo se skrajša obravnava posameznih dejanj. Otroc velikrat, res velikrat pridejo povedati, vedo, da je nekaj narobe, nimajo težav o tem preteč povedati, preteč ni v redu, morate posežiti, pridite zraven, tako da je s tem na en način delo svetovalne službe recimo prav obogateno. Za spletno nasilje gre, kot je nekdo s pomočjo različnih aplikacij preko mobilnega telefona ali računalnika žali, o tebi širi govorice, laži, brez dovoljenja objavlja tvoje fotografije, posnetke. In zelo pomembno je, da vemo,
tudi če nekdo misli, da je to samo za hec, da se druga oseba lahko počuti zelo slabo, a ne? A si kdo želi, da bi se tako počutil? Ne, ne. Noben se ne želi tako počutiti. Gledali smo posnetek o Miji, a ne? In kaj je Mija, kakšno uporabniško ime si je Mija izbrala? Kdo se spomni? David? Mija 9. Mija 9, res je. Kakšna so pa zdaj dobra ali pa slaba gesla, si dajmo pogledati. Sabo imam nekaj primerov. Slabih in dobrih gesel. Na tej strani so slaba gesla. Kdo mi zna povedati, zakaj je tim slabo geslo? Prvo se ustaviš, noč ne pišeš, potem shranimo, blokiramo tisto osebo in potem, tako kot je taj rekel, poiščemo pomoč odraslo osebo, ki... Posebno vrednost ima program tudi v tem, ker ne poučuje otrok le o tem, kako ohraniti svoje pravice, temveč tudi, kako varovati pravice drugih. Ker poteka na šoli, šola sproti pridobiva povratne informacije o pojavnosti nasilja, tako o gibanjih števila in oblikah nasilnega vedenja, kot o razmišljanju otrok v zvezi z nasiljem. Vsi ste na mizo dobili liste s krogi osebnih meja. Vsi ljudje imamo okrog sebe navidezne kroge osebnih meja in v različne kroge spustimo, ali pa bom rekla, dovolimo različnim ljudem. Tako kot je na teh vaših listih narisano. V vsak krog napišite eno osebo, lahko tudi kakšno več, ni vam treba teh oseb ponavljati, zraven imate pa tudi besedice, ki vam pomagajo, ne? Da se odločite, katere so te osebe. Torej, komu bi dal nasmeh, napišete v ta krog. Komu bi rekel živjo, ne? In čisto na koncu, kdo so pa tisti, ki bi jim dali poljub. Če boste poslušali svoje občutke, boste nalogo prav naredili. Tema delavnic v 7. razredu je spolno nasilje. Vidi se, da je otrokom težko govoriti o teh zadevah, da se so malo zadregi, da jim je neprijetno, nelagodno. Pa tudi za nas izvajalke ni najbolj enostavno zbirati, moramo prave besede, pa tudi nagovoriti jih v tem smislu, da od njih dobimo prave stvari, da se odprejo da, in da govorijo o teh stvarih. Priče povejte nam glas, da bomo varni, močni, slobodni, varni, močni in svobodni. Jaz lahko rečem, da v bistvu potem v konkretnih situacijah uporabljamo vse te veščine, znanja, ki so jih otroci pridobili. Oni razumejo, kaj zdaj to pomeni in je ta program potem živi v konkretnih situacijah. Predvsem gre pri tožarjenju je največja razlika, se pravi zdaj otroci po tem programu dejansko vedo, kaj je tožarjenje in kaj je dejansko nasilje. Varni, močni in svobodni. Zagotovo bomo s programom nadaljevali, ves čas dodatno izobražujemo učiteljice, ki izvajajo delavnice, usposobljenega kadra imamo vedno več in se veselimo, da bodo tudi rezultati vedno boljši. Osebe so pravice za me in za te.